Ok, golobčki. Akcija. Trening v paru, zato da se malo zbližamo, a ne? Sam ne se spajta to mes, tako da se kar lotimo. Stegneš noge, pripraviš in dvigneš boki naprej. Če je pretežko, daš eno nogo naprej ali pa spodno držiš dol. Kar držimo. Še. 3, 2, 1, stop. Obrnemo, da vidim muro. Pripraviš. 3, 2, 1, gor. In držimo. Dihaj, še cel čas ne pozabi dihati. Še 10. Boki gor, če je pretežko, pokrči spodno nogo. Še 3, 2, 1, stop. Ok, 10 sekund pauze, vzamemo uteži. In gremo v veslanje. Spustiš dol in se primaš za koleno in gremo v veslanje. 1, 2, stisneš lopatico. 3, 4, raven hrbet, gledaš dol. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pa še druga. Pripraviš in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, močen trup, 8, 9, 10. Ok, spustimo dol. Gremo v počep. Pripraviš. 3, 2, 1 in greš. Počasi dol. 1, 2, kar spusti dol. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, gremo še zadnjo vajo, gremo v položaj plenka. Torej, dvignemo gor, eno roko na hrbet in držimo. Močen trup, glava dol in držiš. Ok, močno, močno drži, dihi. Ne pozabi dihati. To. Še. Močen trup. Tvoja roka je težja. Ok, gremo malo na kolena. In držimo naprej. Plank, Aleš, plank. Eka pa ti. Še malo, 5, 4, 3, 2, 1.